Čeprav so na sporedu zimske počitnice, Vesnikov ekipa tudi tokrat ni mirovala, saj je pripravila kupico dobrega in zanimivega branja. Zato poglejmo podrobnosti. Pomurska avtocesta še vedno polni časopisne strani. Nekatere njene odseke so dobili gradbeno dovoljenje, podizvajalci, ki so pomagali graditi avtocesto, pa denarja še ne. Kazen pa bi lahko bil moški, ki je po internetu zbiral slike mladih golih deklet. Zgodba iz okolice Bratonec bi lahko bila kot scenarij za ameriški film. V Ameriko pa bodo po vsej verjetnosti šli igralci ameriškega nometa z imenom Štorklja, ki pridno vadijo v Murski Soboti. V novi številki Vesnika pa smo se mi odpravili po Pomurju in izbrskali, kaj vse se dogaja za zimske počitnice. V Ljutomeru so se šli celo športno plezanje. Predaleč pa so vsekakor šli zavarovalniški agenti, ki na vsak način iščejo stranke. Tukaj je zgodba z Goričkega. Glavna junaka tokrat pa sta nedvomno policista Andrej Sedonja in Boštjan Bačič, ki so na benzinski črpalki rešila življenje slovaškemu tovornjakarju. Tokrat smo k časopisu priložili še prilogo Pen, ne manjka pa niti veliko zgodb iz levega in desnega brega reke Mure. In ne pozabite, Vesnik ni muhena dnevnica. Ponovno ga lahko najdete tudi na spletni strani www.pomurje.si. Pa prijetno branje.